Dober jutr. Danes se ga pa piči na Triglav. Zdaj, tlele imam še enega kolega zraven, pa ga pičiva iz Kota, dolina Kot. Za malo konteksta, tukaj imamo 3 doline. Dolina Krma, dolina Kot, pa dolina Vrata. In midva sva šla iz Kota in zdaj sva pa tukaj nekje. Sam je težko, ko ni shojen, tako da traja, ampak bo se itak gor od Staniča ali pa od Krederca je ziher shojen, tako da pa itak luči mava, tako da lahko tudi po noč dol hodva. Evo ga, končen trd sneg. Tle je zdaj šlo tako, ene 2-krat hitreje vsaj. Samo zato, ker se ne udera. Do, koliko sva zdaj? Jurja 900 sva. Jurja 900. Še 100 pa no več greha. Saj to. Evo, do Jurja 900 se je uderal. Zdaj pa sam, kada po drezu je pa dosti trd sneg. Mislim, dosti zmrznen, tako da se da gor hoditi. Tako da ja, kada zdaj sva delala ne vem koliko 300 višinca sam na uro. 250 v bistvu bolj. Kar je dosti slabo, ampak ja, pač ne moreš, ker ni pot zgažena, tako da evo ga, pa še malo razgleda, no. Zdaj tlele še ni sonca, pa ga tudi še dolg nav. Tle se spet udera. Ja, konc vesela. Spet na te skale, tle naravno. A te? Ne, A te? leve. Ja, lahko. Ali bi šel sam naravno zgor. Pač peva sam tako. Sam tako gasa tlele. Ja. Ker zdaj itak ni važen. Ker je povsod isti teren v bistvu. Tri četrt ure zdaj še do Staniča. Sam to itak odvisen od snega, pač ker 3/4 ure je za polet. Zdaj, če se uderal še tako naprej, bo trajalo več kaj 1 uro. Ampak itak luči mava, tako da tudi če nazaj od Staniča ali pa tudi od Krederce dol z lučjo se da, ker itak bo šla po isti nazaj, pa vse shojen, tako da ni problema. Evo ga. Evo, tam dol je pa pot iz Krme in je zgažena. In bi mogla midva tudi jeti iz Krme. Ampak zdaj je kar je. Ker v bistvu sva do sem sama mogla pot narediti v snegu. Sneg je pa tako, večino časa se je kar do kolena skoraj udiral. Evo ga. Stanič pa Triglav. Krederce se pa ne vidi, kaj je tam nek zadaj.
Ampak ja, zdaj vsaj veva, zakaj večina folka gre tle. Ker osojna stran dela svoje. Ja. Tele na južni strani je vse spojen. Je lepo vse trda pot, nič se noderana in valjda. Prideš te gor po časovnici. Ja, itek. Tele pa pač zdaj dva modela naredila pot. Ja, midva so zdaj toliko hodila, kakor da bila že na vrh. Poleti bi bila zdaj na vrh. Ja, poleti bi bila že 1 uro na vrh. Ja, dejansko. Tamle zadnji je Krederca. Po tej poti samo ena žival šla, ampak je ta prava pot. Ena izmed dveh. Evo ga, tamle gor, mislim v bistvu za temu je Krederca. Pri Krederci kaj dosti nisva ustavljala, tako da sva kar šla naprej proti vrhu.
Na 100 sta se pa dvignila. Jep. Esla 2640. Evo ga, se živi Aljažev stop gor. Zdaj ali še 30 metrov. Pač 30 višinskih.
Pa je dober razgled. Pozim se bolj vidi, kot polet, zato ker ni te supare. Tako da se vidi ful dol. Tle se vse te v Avstriji se vidi gore. Evo ga, šeljažev stolp. Malo snega noter. Je pa dost manj snega, kakor sva mislila tlele gor. Zato, ker dol, tem, ker sva gazila, ga je bilo v bistvu več, kakor ga je tle na vrh. Pa je tle tako, več kot jurja višji. Evo ga, na tej strani že sence, ki so tako pozna. Ampak mava luči pa vse, tako da bo že prišla do dol. Važno, da sva v bistvu na pol poti do Staniča, to je tista koča tamle dol. Če to prijeva po dnevu, pa so v redu. V najslabšem primeru bi pa lahko tudi na Kredart spala. Evo ga greben, tamle pa Mali Triglav. Evo ga, zdaj pa tlele dol še ta težji del, pa so pa iz te hujga ven. Še malo bližja slika. Takole izgleda. To je ene, če greš iz Kredarce gor. Iz Planike se pa v bistvu tamle zadnji priključ na Mali Triglav. Evo, takole lepo počas dol. Je pa tukile. Tle sploh ni problema, kaj zajla. Evo ga, zdaj sva že naprej od Kredarce. Tako da zdaj sam še dol. Tle je v bistvu še najtežji del. Gor do Triglava ni bilo nikjer tako. Ker zdaj grejo nazaj do... Mislim, po zgornji poti grejo nazaj v bistvu do Staniča. Tako da ja. Zdaj sva iz ta hujga mem. Pa lih noč je, tako da čist super. Od zahoda evo še malo. Ampak zdaj ga malo zmanjkalo. Evo, noč je tle. Zdaj pa luči gor, pa sam gas v dolino. Evo, zdaj sva prišla nazaj na to sedlo. Zdaj se itak se ne vidi, ampak na desno je zdaj krma, na levo greva pa midva nazaj v kot. Evo ga, sva prišla do avta, ura je lih 15 čez 9, tako da še čisto v redu. To je pa tudi vse za danes, tako da se ga vidimo naslednjič.